govorili malo o teh legendah, ko ker vsak dan trenirajo plažne mišice. Se pravi, prsa, biceps, plažne mišice. No, te Johnnyje zanimata samo dve stvari. Koliko imaš obseg bicepsa, pa koliko dvigneš na benžu, a na? Se pravi, kaj tega ti pa prašaš, ej, stari, ko pa je z nogam, a na? Je odgovor sledeč. Ne, ma to stare, jaz laufam za noge, cool, ali pa, ma kaj pa vem, a veš, meni nabildene noge niso všeč, pa še kaubojk si poj ne morem kupiti, tam bena hlač gor ne morem dati. Ja, to se je res zabar. Ma to star, daj nehi. Noge so najbolj zajebane za delati. Zato ima večina folka štibelne. Pika. Res je, da trening, kukor ti je skozi slabo, kukor se skozi slab počutiš, malo bruhneš v usta, ni zdaj najbolj, ampak še vse raj vidim, da mi slabo na treningu, kukor da mi slabo, k se pogledam v špegu, k sem kot Johnny Bravo. Plus tega, pomislite, da se ožente. Pa je največja želja od vaše žene, da jo nesete na otok. Pa pa kva se zgodi? Vsi v pričakovanju gledajo, kva vzaj ti naredil s tem ogromnim rokam, kva da imaš hlače gor. Se ne vidi, da so. Ok, primaš ženo, en, dva, tri štenge, gotovo, naprej te pa žena nese. Ful dobro, res, zakon. Za vse une, ki pa mislite, da je ženskam velike, ogromne roke top, pa sam pomislite, kva je stvar, ki jo pogledate pri ženskah? Kako ima velike bicepse, a kakšna je rd pa noge? Ok, pa recimo, dobite žensko. Kaj bo te poj naredil v postelj? Če še tri počepe nam moraš narediti, kva boš sam ležal? Aha, zdaj mi jasen, za kva ima večina žensk bolj nabildane noge od njenih tipov. Itak, ne res, fantje. Predstavite si kiparja, top kip, mišičast kip, pa ga pa nasadi na dva štibelna. Ali pa predstavite si, hodite pogmajen, pa vas posekajo, ali pa vas lobadari napadejo. Resno, noge je treba delati, to je pot telesa, zato akcija. Lej, punce, odločite se, a odtedelite ta video ali ne? Lej. A ovdje s tebe nosu, a už ti njega nosiva.